Evropska komisija v geopolitično zelo zapletenem trenutku kmetijstvo stiska ob zid, postavlja v težak položaj, ko sklepa nove trgovinske sporazume, napoveduje precejšnje zmanjšanje podpor, pa trmasto vztraja pri naslednjih korakih zelenitve skupne kmetijske politike, če lahko pravzaprav sploh še rečemo, da bo šlo za skupno kmetijsko politiko. V času, ko se evropskemu projektu obetajo novi hudi pretresi, se do kmetijstva in tudi pridelave hrane zelo nespametno obnašamo tudi v Sloveniji. Moj gost je dr. Jože Podgoršek, gotovo eden tistih, ki stvari dobro pozna z vseh plati. Namreč je kmet, je profesor, bil je kmetijski minister in zdaj vodi Kmetijsko-gozdarsko zbornico Slovenije. Gospod Jože, lepo pozdravljeni. Dober dan. Mineva leto dni od takrat, ko ste prevzeli vodstvo Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Že prej je bilo zelo razburkano, potem pa so sledili vihar za viharjem. Kako vidite to leto? Ja, lahko rečem, da je bilo to leto izjemno naporno, polno izzivov, tako za samo zbornico, kot tudi za celotno kmetijsko zakonodajo in celotno kmetijsko področje. Nismo pričakovali, da nas bodo poskušali politično tako oslabiti, kot so se nas lotili to leto. Prav tako pa nismo pričakovali, da bo v tako kratkem času, praktično na koncu zadnje leto mandata te vlade, prišlo na mizo toliko kmetijske zakonodaje. Kajti tudi na podlagi mojih izkušenj, oziroma če spremljamo politiko daljše časovno obdobje, vemo, da se tako korenite spremembe nikoli ne dogajajo proti koncu mandata, ampak vedno na začetku mandata neke vlade, ministra. In to je tudi prava pot za to, da potem do konca mandata lahko preverjajo, ali je zakonodaja šla v pravo smer, če je potrebno še kaj popraviti, lahko se pripravijo podzakonske akti in tako naprej. Tokrat bo to čakalo vse naslednjo ekipo, ki bo vodila to ministrstvo, pa čisto vseeno, katera opcija bo zmagala po volitvah, oziroma na volitvah, ampak naslednjo ekipo bo čakalo kar trdo delo z vsemi številnimi podzakonskimi akti, kajti ta zakonodaja je zgolj ošvrtnila marsikatero področje, vse podrobnosti se bodo dogajali potem v nadaljevanju. No, da ne rečem, da smo sam si štejem kot velik uspeh, pa ne moj ali zbornični, ampak velik uspeh vseh kmečkih nevladnih organizacij, ki smo pa v tem letu, se mi zdi, res postali povezani, se res skupaj pripravljali na komentarje, pripravljali na to zakonodajo in tudi skupaj komentirali potem, oziroma se borili proti nekaterim ukrepom, ki jih je ministrstvo predvidelo v zakonodaji, ki bi poslabšali stanje na kmetijstvu. Torej smo se skupaj borili proti temu in moram reči, da smo bili na nek način uspešni, razen pri zakonu o zaščiti živali, ampak sam absolutno ne morem biti zadovoljen s tem, da rečemo na koncu leta, smo veseli, da smo v zakonu umaknili tisto, kar bi poslabšalo pogoje za kmetovanje, kajti menim, da bi morala biti zakonodaja mnogo bolj ambiciozna kot zgolj prepisovanje starih členov v nove zakone in kot sem že dejal, umik tistih delov, tistih členov, ki bi poslabšali stanje na področju kmetijstva. Mi bi se od zakonodaje želeli, da nam zakon o kmetijstvu, zakon o hrani, zakon o varni hrani in krmi in tako naprej pomaga, da nam odpira nove priložnosti za naše kmete, da bi lažje kmetije stabilizirale svoj dohodek, torej da bi odpravljali marsikatero birokratsko breme, da bi lažje kmetovali. Borili smo se, resnično smo se borili za to, da podatki o kmetijah niso javni, ampak kot vidimo, smo imeli še kako prav za ta boj. Torej, že vdor v eno bazo podatkov na Upravi za varno hrano je omogočil dostop do podatkov več kot 800,000 oseb v Republiki Sloveniji. Torej, je kar prav, da smo vztrajali pri tem, da vendarle ti podatki ostanejo nekako zaprti, dosegljivi sicer preko informacij javnega značaja, ne pa dostopno čisto vsakemu, ki ga zanima vse o vsem. Torej,
To je bilo tako veliko zakonodajno presenečenje, ki se je letos zgodilo. Zgodilo bi se verjetno v vsakem primeru, ne glede na to, kdo bi bil na čelu zbornice. Verjamem pa, da je sprememba na čelu zbornice pripeljala do močnega političnega boja proti tej zbornici. Javna služba in prostovoljno članstvo sta bila kar močna aduta v rokah politike. Ampak skupaj z ekipo vam je uspelo zelo modro to zadevo rešiti. Eno in drugo, pravzaprav. Čeprav sem imel vse skozi občutek, sem že povedal tudi za to mizo, da pravzaprav so s tem vas pritisnili ob zid, da bi dali bolj mir pri spreminjanju kmetijske zakonodaje. Bilo pa je čisto na meji. Ja, drži. Najprej prvi korak, ki smo ga ugledali ob spremenjeni zakonodaji pri zakonu o kmetijstvu, je bil jasno odvzem javne službe kmetijskega svetovanja in selitev te službe na kmetijsko ministrstvo. Tukaj moram reči, da so mi pomagali tudi nekateri bivši kmetijski ministri, torej smo se kar pogosto slišali in tukaj moram reči, sicer ne bi o imenih, ker smo tudi tako dogovorjeni, ampak vendarle velja velika zahvala tudi nekaterim mojim predhodnikom, ki so mi res stali z informacijami ob strani. Nenazadnje tudi te informacije so bile izjemno pomembne v obrambi tega dela, ne toliko, da bi javno službo odvzeli zbornici, ampak bolj temu, da bi javno službo priklopili na kmetijsko ministrstvo. Če se vrnemo v leto 97-98, torej v čas predpristopnih pogajanj, takrat je bil v Sloveniji komisar na obisku, gospod Fišler, in takrat je bila zelo jasna zahteva, takrat je bila kmetijska pospeševalna služba, kako se je že takrat rekla, svetovalna služba pod okriljem ministrstva, takrat je bila ena zelo jasna zahteva Evropske komisije, da se mora javna služba kmetijskega svetovanja umakniti iz ministrstva. To ne more biti vladno trobilo. Iz politike. Umakniti iz politike. To ne more biti vladno trobilo. No, in vem, da je bilo takrat na mizi več različnih variant in takrat se je sicer Slovenija odločila za modro odločitev, da gremo po vzoru sosednje Avstrije in ustanovimo zbornico in na njo potem tudi preko koncesije prilepimo javno službo kmetijskega svetovanja. Torej, takrat moram reči, smo kar relativno hitro dosegli ta dogovor z ministrstvom, praktično manj kot v 14 dneh smo to poglavje zaprli in smo se potem lahko bolj res ukvarjali samo zakonodajo. No, potem je bil pa drugi napad pa še mnogo hujši, prostovoljno članstvo. Sam osebno rečem temu zakonu o spremembi, zakona o kmetijsko-gozdarski zbornici, temu lahko rečemo kar zakon o ukinitvi zbornice. Kajti kmetje se vsi veselimo ene položnice manj, torej ne bi kar tako postali prostovoljni člani, vse poglejmo tudi ostale prostovoljne organizacije, nevladne organizacije, imajo nekaj 100, redko preseže številka 1000 pri članstvu in verjetno bi bilo podobno tudi pri zbornici. No, tudi tukaj moram reči, da smo z ekipo kar trli orehe, to je bilo pa potrebno jasno čist politično odgovoriti na to vprašanje, pa ne z duhom, ne z tega zornega kota, da bi se mi lotili politikanstva, ampak tukaj smo pa delali z vsemi strankami državnega zbora in moram reči na koncu, da smo bili uspešni tudi v tem delu. Sicer smo dosegli malo manjše, smo prijeli manjše praske, če temu lahko tako rečemo, ampak s temi praskami bo zbornica z lahkoto in z veseljem, če bo tako ostalo tudi v bodoče, delala še nadaljnjih 25 let in bo močna zbornica. Moram pa reči, da ne glede na to, na te pritiske, ki smo jih bili deležni, politične pritiske, se pa ta voljeni del same zbornice, ker vendarle je potrebno pri zbornici ločiti. Eno so javne službe, ki jih izvajamo, javna služba kmetijskega svetovanja, javna služba v živinoreji, torej to sta dve javni službi, ki sta zelo pomembni in jih delamo po naročilu ministrstva, torej jih izvajamo po koncesiji in ta del se nikoli ne vpleta v politiko. Ta drug del, voljeni zbornični del, ta pa je namenjen temu, da skupaj presojamo zakonodajo, da odgovarjamo, da podajamo pripombe, nenazadnje tudi, če je potrebno, zaostrujemo našo retoriko. No in ta del nikoli do zdaj ni bil, saj odkar sem sam tudi na mestu predsednika zbornice, ni podlegel tem političnim pritiskom in bojazni, kaj pa če nas ugasnejo, kaj pa če nas odvzamejo javno službo.
In moram reči, da smo, se mi zdi, skupaj z ostalimi stanovskimi nevladnimi organizacijami uspeli tudi tukaj močno zaostrovati retoriko, ko je bilo to potrebno. Pa vendarle je prav, da povemo, pri tej zakonodaji včasih nam očita, da smo se umaknili iz pogajanj. To ne drži. Mi smo z vsemi zakoni, ki so bili takrat na mizi, vse zakone smo pregledali, pri vsakem zakonu smo šli na teh delavnicah od prvega do zadnjega člena. Vse prekomentirali, iskali rešitve skupaj z ministrstvom. Umaknili smo se pa potem, ko smo ponovljali zgodbo, torej drugi krog pogajanj, ko smo imeli ponovno pred sabo isto ekipo, brez odločevalcev, z vsem spoštovanjem in zahvalo do uradniškega dela, ker so upravljali izjemno delo, ampak niso odločevalci. Bi pričakovali vsaj direktorje oziroma državne sekretarje oziroma ministrico v tistem ključnem delu pogajanj. Ja, ko smo pri zakonu o kmetijstvu v drugem branju prišli v 2 urah do 20. člena, smo pa rekli, to pa zdaj več nobeni stvari podoben. Mi se še enkrat pogovarjamo o istem, ne vemo, kaj bo drugače. In takrat smo potem res zaostrili retoriko, se umaknili, zahtevali pisne pripombe, nenazadnje tudi potem na koncu izsilili, moram reči žal, da smo morali prav izsiliti sestanek tudi pri predsedniku vlade. No in po tem sestanku pri predsedniku vlade se je pri zakonodaji vendarle zgodil nek premik, razen, ponavljam, pri zakonu o zaščiti živali. Pri ostalih zakonih smo pa dosegli nek premik in kot rečemo danes, ja, smo vsaj umaknili tisto, kar je bilo najbolj boleče. Ni bilo in še vedno ni ambicioznosti, ampak vsaj v škodo, dodatno škodo nam pa ne bodo. Doktor Jože Podgoršek, veliko vprašanj se mi zdaj postavlja pravzaprav na to, kar ste povedali, pa vendarle, morda začneva s tistim. Prej sem rekel, ste kmet, bili ste državni sekretar, bili ste minister, zdaj ste predsednik Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Recimo, po vsem tem videnju, vsem tem znanju, ki ga imate, kako, če hočemo dobro Sloveniji, če hočemo dobro slovenskemu kmetijstvu, bi se morala recimo ena taka zakonodaja in tak cel sveženj zakonodaje pripraviti in sprejemati. Prej ste rekli, umaknili smo se, ker nismo bili slišani. Smo že večkrat povedali pripombe, niso jih vzeli na znanje. Da ste samo eden izmed 49 deležnikov pri oblikovanju take zakonodaje, pa ste kmetje, to ni prav. Ja, drži. To smo videli tudi sedaj, ko se dela tako imenovana vizija 2040, drži med, mislim, da res 49 nevladnimi organizacijami, ki pri tem sodelujejo, je okoli, če smo se danič prav prešteli, 8 oziroma 9 nas, ki pokrivamo primarno in živilsko-predelovalni sektor, torej samo kmetijstvo in živilsko-predelovalni sektor. Mislim, da to ni prav. Vendarle je prav je, da slišimo druge, kako razmišljajo o nas, kako gledajo kmetijstvo v Sloveniji. Nič je narobe s tem. Zato tudi, to sem večkrat že javno povedal, tudi ta dialog absolutno podpiramo. Prav pa je, da se pa ključne rešitve iščejo znotraj tistih, ki vendarle delajo na področju kmetijstva. Torej, stanovske kmečke nevladne organizacije so v tem pogajalskem procesu absolutno zapostavljene. No in to je tisto, kar vedno poudarjamo, ni prav, da je temu tako. Na zelo direkten odgovor na vprašanje, kako bi se morala zakonodaja pripravljati. Absolutno v dogovoru oziroma v sodelovanju s stroko in z deležniki. To je ključen predpogoj, da lahko pripravimo dobro zakonodajo. V Sloveniji imamo nekaj zelo dobrih strokovnjakov, ki pokrivajo področje kmetijstva, no in ti strokovnjaki bi pri tej zakonodaji lahko zelo pomagali. Ravno tako pri viziji, dolgoročni viziji. No in izključevati vso to modrost, vso to znanje, ki ga imamo v Sloveniji in zakone pisati na podlagi ideologije je verjetno pot v brezno, če lahko zelo direktno povemo. Torej pot v propad tega našega kmetijstva. No in sam ko sem bil minister, se nikoli nismo drznili delati zakonodaje brez sodelovanja z deležniki. Še preden smo dali neko zakonodajo na e-demokracijo, smo imeli svet za kmetijstvo kot ključen posvetovalni organ ministra, katerega
To je tisti svet modrecev, modrih ljudi, ki jih povprašaš o nekaterih rešitvah. A razmišljamo prav, a gremo v pravo smer, a bi kaj drugače naredili. Enako smo delali tudi s strateškim načrtom skupne kmetijske politike, ko smo sedeli neštetokrat skupaj ali z vsakim posebej, pa spet skupaj in iskali rešitve. Tudi pri tistih najtrših orehih, ko se deležniki med sabo niso morali uskladiti, je moral nekdo na koncu potegniti neke odločitve. No in tudi pri teh najtrših orehih na koncu smo vsi popuščali in iskali kompromise in moram reči, da je bil to en zame najtežjih sestankov oziroma najtežjih procesov, ko je bilo potrebno na začetku povsem diametralno nasprotujoča si mnenja v nekaterih vprašanjih, kapica, degresija in tako naprej, pri neposrednih plačilih, ko je bilo potrebno iz tega najti na koncu kompromis in smo uspeli. Res je, da smo pa sedeli neskončno časa skupaj in enkrat se spomnim tega dne, mislim, da je bilo enih 9 zvečer, takrat smo imeli sestanek na Kmetijsko-gozdarski zbornici, torej leta 2021, ob 9 zvečer stisnili roke, odhajali sestanka vsakdo s smokom v grlu, ker nihče ni bil zadovoljen, kar pomeni, da je bil res sprejet kompromis, v katerem je čisto vsakdo od nas malo popustil, zato da smo lahko vendarle rekli, na to pot gremo v naslednjem programskem obdobju. Torej, zakonodaja mora temeljiti na podlagi izkušenj, na podlagi stroke. In to je tisto, kar vedno poudarjamo. Ponavljam še enkrat, tudi pri zakonu o zaščiti živali, ko sem ga danes že nekajkrat omenil, tudi mi na zbornici nismo proti dobrobiti živali. To vedno poudarjamo. Tudi mi na zbornici smo za ukrepe, ki jih je predlagalo ministrstvo. Samo na zbornici smo za to, da te ukrepe izvajamo na način, da bodo kmetije preživele, da bodo kmečke družine preživele. To je bil naš cilj, ker vemo, da se lahko brezbolečinska kastracija dela tudi na drugačen način. V zakonu bi besedno zvezo analgezijo in anestezijo lahko spremenili v besedno zvezo analgezija ali anestezija. In bi bilo oboje brezbolečinsko, še vedno, torej isti cilj, malo drugače zapisan. Ravno tako pri kletkah, pri kokošjih nesnicah. Saj nismo proti, nenazadnje to tako imenovano evropsko državljansko pobudo je Evropa dobila takrat, ko sem bil tudi sam minister predsedujoči svetu Evropske unije, torej svetu za kmetijstvo in ribištvo. No in takrat smo obravnavali tudi kmetijski ministri to evropsko državljansko pobudo in konec kletk je bila takrat pobuda in naš sklep je bil zelo jasen. Da, smo za to, dajmo pa temu namen dovolj sredstev za prestrukturiranje in dovolj časa, da se to lahko zgodi. In samo to smo mi ministrico prosili. Ni problem, naredimo to v zakonu, ampak dajmo prehodno obdobje daljše. Zakaj daljše? Zato, ker imamo mi v Sloveniji v tem trenutku enega od rejcev kokošjih nesnic, ki je lani jeseni, ne vede, da se bo zakonodaja spreminjala, šele začel z investicijo, novo investicijo v hlev za kokošje nesnice z obogatenimi kletkami. In letos, ko je zakonodaja ugledala luč sveta oziroma je bila v fazi sprejemanja, je prvič uhlevljal kokošje nesnice v ta hlev. Čez 3 leta bo ta hlev prepovedan. Torej, ta kmet bo imel čez 3 leta še kredit. Tega kmeta, to kmetijo smo mi spravili v resno finančno težavo. In lahko rečem kar celo kmečko družino. In to je tisto, na kar smo opozarjali. Ni prav, da zaradi neke ideologije na koncu dobesedno uničujemo slovenske kmete in kmečke družine. In zato smo se proti temu zakonu o zaščiti živali tako borili, ker smo bili nenazadnje za isti cilj, samo drugačno pot smo predlagali. Pot, ki bi ohranjala kmečke družine žive in aktivne. In tukaj lahko rečem, da smo bili povsem neuspešni, povsem, pa ne samo mi, vse stanovske nevladne organizacije, vsa stroka je opozarjala, da bistveno prehitevamo Evropo, kajti če bi želeli resnično doseči svoj cilj pri kokošjih nesnicah, potem moramo prepovedati v Sloveniji prodajo jajc iz kletk. Ne pa prepovedati kletke, kajti jajce bodo še vedno prihajale na slovenski trg, iz sosednje Hrvaške in tako naprej. Tudi sam sem večkrat dejal, s tem zakonom mi nismo rešili nobene kokoške trpljenja v obogateni kletki, ker ta kokoška so samo na Hrvaško preselila in jajca bodo še vedno prihajale na slovenski trg.
Mi s tem zakonom bolj kot ne samo uničujemo slovenske kmete. Torej postaviti na čisto drugačne temelje, ampak rdeča luč se prižiga takrat, ko rečete, borili smo se zato, da smo tiste najhujše rešitve, ki bi najbolj udarile po kmetijstvu, omehčali. Torej, niste se borili za to, da bi imeli res dobro zakonodajo, ampak zato, da bi slaba zakonodaja postala kolikor toliko znosna. To ni prav in tudi družba je to razumela in nekako je pričakovala, da bo prišlo do protestov. Takrat, julija, ste jih tudi napovedali, če se ne bo nič zgodilo, ampak zdaj gre vse svojo pot. Pravzaprav se ni nič zgodilo. Zakaj ni protestov? Ja, to je res vprašanje. Zelo na mestu, tudi sami se velikokrat o tem sprašujemo. Zdaj, verjetno vsakdo, ki me pozna, ve, da prisegam na moč dialoga. Torej, protesti je isto kot vojna. To je skrajni ukrep. Kaj pa ostane potem? Ko to narediš in na koncu naletiš na gluha ušesa, kmetje nimamo časa vsake 2 dni se voziti po Ljubljani, kot se je to nekdaj delalo. Torej, enostavno vemo, da je potrebno iskati rešitve za pogajalsko mizo. Res pa je, da že ta napoved možnosti protestov je premaknilo na ministrstvo nekatere stvari v iskanje rešitev, ravno pri kastraciji pujsov. Verjetno brez tega močnega pritiska, takrat, ko smo ga vse stanovske nevladne organizacije začele izvajati proti ministrstvu, torej ta pritisk bo izjemno močan, brez tega verjetno ne bi prišlo do iskanja rešitev, kako bi pa rejci lahko to delali sami. Danes smo na pragu rešitve, da bodo prašičerejci lahko izvajali kljub temu zakonu to kastracijo, vsaj večji prašičerejci lahko izvajali to kastracijo sami. Ko se bodo usposobili, bodo dobili status veterinarskega pomočnika, bodo lahko začeli izvajati potem v sodelovanju, seveda v dogovoru z veterinarskimi ambulantami, bodo začeli izvajati to kastracijo doma. Torej, ta pritisk je obrodil nekatere sadove. Pustimo, da se nam zdaj zapleta pri sami izvedbi, ampak verjamemo, da bomo tudi to razpletali. Kar se pa tiče ostale zakonodaje, da tudi sam se strinjam s tem, da je zelo slab obet, da rečemo, ja, omaknili smo tiste člene, da zakonodaja ni postala še slabša do slovenskega kmeta. Ko smo se pogajali z ministrstvom, smo bili vse stanovske nevladne organizacije zelo enotne, potrebujemo ambicioznejšo zakonodajo. Večkrat rečemo, moramo debirokratizirati kmetijstvo, moramo iskati priložnosti za stabilizacijo dohodka. Pa sej ne rabimo odkrivati tople vode. Poglejmo čez mejo. Tudi to smo predlagali. Sistem avstrijske Koroške, oziroma avstrijske zakonodaje, kjer prvostopnja predelave spada med osnovno kmetijsko dejavnost. Torej, to je skoraj prepovedano. To je seveda skoraj prepovedano. Pa mi ne govorimo mimogrede o tem, da bi se radi izognili plačevanju davkov. Daleč od tega. Vse v Sloveniji že v tem trenutku znamo tudi na drugačen način pobirati višje davke za, pridelovalce zelenjave, pridelovalce sadja. Torej znamo dvigati z nekim faktorjem katastrski dohodek. In tukaj bi lahko naredili povsem enako. Torej, razumemo, dajmo cesarju, kar je cesarjevega, ampak ostalo pa pustimo kmetu, da dela, da proizvaja. Zato imamo mi kmete. Ne, da se ukvarja z računovodstvom, z registracijo dopolnilnih dejavnosti in tako naprej. Ampak naš predlog je šel dobesedno v smeri, da bi lahko dopustili na manjših, srednje velikih kmetijah tudi prvostopno predelave, ki se šteje med osnovno kmetijsko dejavnost, ki bi bila obdavčena po katastrskem dohodku. To v Evropi že imamo te lepe primere, kar pomeni, da bi potem te kmetije lahko delale, razsek mesa, pustimo, klobase so že druga stopnja, potem že rabiš kakšno dopolnilno dejavnost, ampak saj te osnovne predelave, ki jih na kmetijah delajo doma, pa kakšno vlaganje zelenjave in tako naprej. Ko res ne potrebuješ dopolnilne dejavnosti, ja, je treba zagotavljati vse sanitarne pogoje, HACCP in podobno, da je hrana vedno varna, tukaj ni umika. Ampak mi pa smo vendarle predlagali, da bi, kot smo že rekli, to bilo obdavčeno po katastrskem dohodku, kar pomeni, da kmetiji za te osnovne predelave
ne bi bilo potrebno registrirati dopolnilne dejavnosti, ne bi rabila e-blagajne, ne bi potrebovala davčnih blagajn in ne bi ji bilo potrebno plačevati prispevek za zdravstveno zavarovanje, ker če to vržemo v stroškovnem delu na letni nivo, smo verjetno na 700-800 evrih vsako leto stroškov, samo zato, ker imaš dopolnilno dejavnost. In zato bi bilo to eno tako veliko debirokratsko breme in tudi finančna razbremenitev teh kmetij. Država bi pa zagotovo dobila po naši oceni celo več davkov plačanih, kot jih pa dobiva sedaj. Sem skoraj da prepričan. Avstrijci pravijo, dajmo jim možnost, da delajo, potem nekateri razširijo dejavnost, zadeva preide na drugo raven, nekaj jih ostane v tem, nekateri pa opustijo, pač vidijo, da ne gre. Drži, in to je prava pot. Naravna pot. Tako, to je naravna pot. Se tudi mi strinjamo, ko nekdo s primarno predelavo mesa postane prevelik, začne delati tudi ostale izdelke mesa in tako naprej, pa ni dileme. Registracija dejavnosti, kot mora biti, in izdajanje računov. Ampak za tiste prve korake dajmo pomagati tem kmetijam, še zlasti našim majhnim kmetijam, ki jih imamo in da vendarle najdejo svoj prostor pod soncem, da si povečajo, stabilizirajo dohodek na kmetiji. Doktor Jože Podgoršek, kakšna je vaša ocena? Zdaj nekako večina teh zakonov je sprejeta. Kako bo to vplivalo na mlade? Kako to vpliva na mlade? Recimo meni se zdi ena taka rdeča luč, da sredstva za mlade prevzemnike kmetij ostajajo. Torej mladi vsem tem pompu, recimo PR služba ministrstva pravi, kaj vse dobrega se je s to novo zakonodajo zgodilo za kmetijstvo, rečejo, mi se tega ne gremo. Bom odgovoril na majčkeno drugačen način. Naša služba, torej Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije, izvaja tudi psihosocialno podporo našim kmetijam. Moram reči, da sem presenečen, koliko kmetij se obrača na te pomoči, iz različnih vzrokov in tako naprej prihajajo k nam. No, in naša sodelavka, ki izvaja to psihosocialno podporo, spremlja oziroma daje vedno znova, vsak, ki pride k nam po to podporo, izpolni en kratek vprašalnik tudi na temo o vzrokih, zakaj prihajajo k nam, zakaj imajo psihične težave in tako naprej, kje so razlogi. In moram reči, da je med najpomembnejšimi razlogi ravno nepredvidljivo politično okolje. Torej, spreminjajoča se zakonodaja, ad hoc, čez noč, zakon o zaščiti živali, je zagotovo ena od teh. Takšna zakonodaja odvrača ne samo mlade, ampak prav vse od prevzema kmetij, od investicij na kmetijah. Kajti postavimo si vprašanje, ali se upamo danes zgraditi nov hlev za katerokoli vrsto živali, če ne vemo, kaj bo čez 2 leti. Če se lahko zakonodaja spremeni, kot se je zakon o zaščiti živali, praktično po hitrem postopku v nekaj mesecih, bistveno spremeni pogoje reje živali z minimalnimi prehodnimi obdobji, ko se kmetije skoraj da ne morejo prestrukturirati oziroma ko bojo nekatere v resnih finančnih težavah, potem se res postavlja vprašanje, kdo vidi dolgoročno prihodnost v tej panogi. Zato sam vedno trdim, kmetijstvo je ena od dejavnosti, v kateri se mora zakonodaja oziroma smer v kmetijstvu spreminjati izjemno počasi, kot tankar, ki pluje po oceanih. Ma jasno začrtano pot in taka bi morala biti tudi predvidljivost kmetijstva, z jasno začrtano potjo, dolgoročno, odmiki, če se že dogajajo, se morajo izjemno premišljeno in zelo počasi. To bo dalo stabilnost slovenskemu kmetijstvu. In tudi pri taki podlagi se bodo tako mladi odločali za prevzem kmetij, kot tudi vsi ostali za investicije. Pravilno ugotavljate in ne samo, da je pri mladih kmetih da so ostala sredstva nepočrpana. Celo pri nekaterih investicijah so sredstva ostala nepočrpana, kar je res zaskrbljujoče. Spomnil se še tudi mojega časa na mestu ministrstva, vedno je bila vojna za sredstva, na vsakem razpisu, če smo razpisali, ne vem, za 15 milijonov evrov sredstev, ki bi jih dali v neke investicije, je bilo na drugi strani vedno vlog za 30 milijonov. Torej so se te točke dvigovale do onemoglosti. Pragovi za dostop do teh sredstev so se dvigovali izjemno visoko. In zato smo
ob pripravi novega strateškega načrta takrat se odločili, in tu se zahvaljujem takratnemu predsedniku vlade, za to, da smo namenili za novo programsko obdobje dodatnih 310 milijonov evrov, predvsem investicijskega denarja. Torej tistega, za katerega kmetije res tekmujejo, za to, da bi lahko posodobile svoja kmetijska gospodarstva. Torej, iz mojega zornega kota je res zaskrbljujoče, da celo nekateri investicijski razpisi ostajajo neporabljeni, predvsem pa razpisi za mlade kmete. To je verjetno, tukaj bi morali zvoniti čisto vsi alarmi na ministrstvu, da je pa nekaj na terenu res hudo narobe. Omenili ste službo psihosocialne pomoči, zelo pameten in dober korak, ki ste ga naredili oziroma so ga že v mandatu pred vami začeli. Se mi pa postavlja vprašanje, razmišljate to službo nekoliko okrepiti, razširiti, ker se mi zdi, recimo, če mlad človek, ki je prevzel kmetijo, po 2 letih pride in pravi, sem pod stalnim stresom, tako več ne gre naprej. Žena pravi, tako družinsko življenje ni nič vredno. Verjetno tukaj gorijo rdeče luči. In če morda vas vprašam še naprej, torej sredi novembra je bila zelo taka aktualna razprava vizije 2040. Prišlo je do 2. oziroma 3. sestanka nevladnih organizacij na to temo. Tam smo ugotovili, da se je oblikovalo zavezništvo, v katerem so tudi nevladne organizacije, ki imajo v statutu zapisano, da si prizadevajo za popolno ukinitev živinoreje, in ministrstvo pravzaprav te ljudi posluša. Pravijo, vsak mora povedati svoje mnenje. Ampak na koncu tisto, kar imajo oni zapovedati svoje mnenje, bodo ti ljudje, ki so zdaj pod stalnim stresom, morali uresničevati. In ti ljudje ponavadi ne pridejo do besede. Tudi niso del programov, ki jih sofinancirajo, recimo Ekosklad ali pa Ministrstvo za okolje. Psihosocialno podporo v bistvu izvajamo mi na več nivojih. En delček ali pa en del te psihosocialne podpore izvajamo že v ukrepih javne službe kmetijskega svetovanja, torej tudi to je ena od splošnih nalog, ki jih izvajamo po navodilu naročnika, torej kmetijskega ministrstva. In naloga teh svetovalcev je, da poskušajo prepoznati, da je nek kmet ali kdorkoli, s katerim imajo nek svetovalci stik, ali pri svetovanju, ali prodaji subvencijskih vlog in tako naprej, da prepoznajo tiste, ki so v težavah. In to je ključen namen tega splošnega dela. In tiste, ki so v težavah, praviloma povežejo potem z našo pisarno, ki izvaja to pomembno, se strinjam, zelo pomembno nalogo, ki potem nadgrajuje iskanje rešitev za posamezno kmetijo, predvsem pa vključuje, če je potrebno, tudi ostale inštitucije. Torej, preveliko bi bilo pričakovati od Kmetijsko-gozdarske zbornice, da bo vzpostavila nek sporedni sistem psihosocialne podpore zgolj za kmete, kajti to države mi že imamo. Naša naloga je, da preko vseh teh ukrepov, ki jih izvajamo, poskušamo res najti težave na terenu in osebe ali že sami skupaj z njimi rešiti. Včasih je dovolj samo pogovor, pa je že vse drugače. Rabiš včasih nekoga, ki te posluša, pa se olajšaš in prideš domov in je že vse drugače. Če pa to ni dovolj, pa iščemo rešitve potem z ostalimi službami, ki so v državi že vzpostavljene. Ravno sedaj se pripravljamo na razpis, ki je objavljen za novo 2-letno obdobje za to službo. Naj dodam, da tukaj bomo sodelovali tudi v bodoče z Zvezo rejcev drobnice v Sloveniji. Zakaj Zvezo rejcev drobnice? Zato, ker je eno pomembnih nalog te psihosocialne podpore je tudi iskanje pomoči takrat, ko pride do napadov zveri in tako naprej. In tukaj mislim, da je sodelovanje z to zvezo, torej z drobničarji, praktično organsko in zato gremo skupaj v ta razpis. Moram reči, da že zadnje leto sodelujemo in je to sodelovanje zelo uspešno in prvič zdaj delamo skupaj in bomo tudi v bodoče, ker je to izjemno dobro sodelovanje med obema inštitucijama. Ja,
Moram reči, no, da sem bil tudi pri uvajanju tega ukrepa na Kmetijsko-gozdarski zbornici kar mal kriv, oziroma kar mal zraven. Ne. Ravno v času, ko sem bil minister, smo vzpostavili vse pogoje, prvi javni razpis objavili, da se je ta psihosocialna podpora začela in zdaj resnično ugotavljamo, da je bo to zagotovo en od pravih ukrepov. Ja, zdaj, če se dotaknemo vizije, ne, oziroma tudi, če pogledamo ta širši koncept samega kmetijstva. Mi vsi skupaj se zavedamo, da bomo morali počasi tudi sami nehati jamrati. Ne. To je eno zelo pomembnih ukrepov. Ne. In vendarle prikazati poklic kmetijstva ali pa kmeta kot nekaj, kjer si sam svoj gospodar, kjer delaš v zdravem okolju, kjer vendarle si lahko ponosen, da prideluješ hrano in tako naprej. Torej, verjetno bomo morali vsi začeti komunicirati na ta pozitiven vidik samega kmetijstva. In hkrati pa tudi povedati, ja, zato, ker pa tako delam, kot delam, če imaš živali, ne, moraš zjutraj zgodaj vstati, moraš iti v hlev, moraš nakrmiti, ravno tako zvečer in tako naprej. Če znaš razporediti svoj delovni čas, si vendarle lahko tudi en del časa z družino, mlade vključuješ v te vsakodnevne aktivnosti in tako naprej. Tudi mene to čaka na svoji domači kmetiji in če se le da probamo čim več ponarediti skupaj tisto, kar se seveda da z majhnimi otroki in tako naprej. Zato, da jih že sedaj vključujemo, predvsem jih navajamo na tako imenovane delovne navade, ne, da pač se ve, če je potrebno nekaj narediti, je potrebno narediti, ne glede na to, ali bi ti pasali tisti trenutek kam drugam, ampak ker pač je pač delo. Ne. In to mislim, da je vsak mladi prevzemnik mora biti vzgojen v domačem okolju. In če v krogu svoje družine ne znamo predstaviti kmetijstvo kot vendarle nekaj, na koncu nekaj lepega, nekaj plemenitega, ker vendarle prideluješ hrano, skrbi za živali, skrbi za naravo, skrbi za okolje pri svojem vsakodnevnem delu, potem, če mi tega ne znamo, nam tega ne bo nadomestil nihče. In zato je prav, da z tega zornega kota pogledamo ta kmetijski vidik. Če se pa vrnemo nazaj na vizijo 2040. Drži. Zelo imate prav pri tem vprašanju, kdo nam kroji ali pa kdo je kreator vizije za dolgoročne vizije razvoja slovenskega kmetijstva. Moram reči, da morda smo celo na zbornici vzpodbudili razpravo o dolgoročnem razvoju, dolgoročni strategiji slovenskega kmetijstva, kajti eno od tudi naših ciljev, ko smo prihajali na zbornico oziroma še ko smo komunicirali s kmeti, pred volitvami v Kmetijsko-gozdarsko zbornico je bila ravno ta priprava dolgoročne vizije slovenskega kmetijstva, tudi slovenskega gozdarstva. Ampak sedaj v tem trenutku se ukvarjamo z dolgoročno strategijo slovenskega kmetijstva in me res žalosti, da na koncu o tej viziji, ko jo pripravljamo, da slišimo tudi izjave nekaterih sodelujočih, ne kar nekoga, ki pride slučajno mimo, ampak sodelujočih na teh razpravah, na teh delavnicah, da bi morali mi slovensko živinorejo vrniti nazaj za 1000 let, potem bi pa ravno prav sonaravno kmetovali in tako naprej. Skratka, nas je strah, da bodo takšni stavki postali vodilo vizije 2040 ali nekako vodilo bodočega razvoja slovenskega kmetijstva, a hkrati vemo, da smo na odprtem evropskem trgu, še več na odprtem svetovnem trgu, Mercosur in podobne zadeve, so tiste, torej sporazumi z drugimi državami, so stvari, ki nas odpirajo proti celemu svetu. Jaz si ne želim, da bi Slovenija postala nek rezervat sredi Evrope, da ne rečem, kot so domorodci, Indijanci v Ameriki, v nekih mehkih skupinah, nekih posebnih, ne vem kaj, prostorčkih. Jaz si tega ne želim. Vseeno si želim, da bi Slovenija bila tudi na področju kmetijstva vsaj približno v konkurenčnem boju z ostalimi kmetijami v Evropski uniji. In zato so takšne izjave izjemno zaskrbljujoče. In ne bom rekel, da je sodelovanje takšnih inštitucij zaskrbljujoče. Izjave so tiste, ki nas bolijo. In tukaj resnično upam, da bo zmagal ta kmečki razum, kmečka modrost, zdrava kmečka pamet, da pa vendarle vemo, kam želimo slovenskim kmetijstvom v bodoče iti in da če bomo mi uničili kmeta v Sloveniji, mi bomo uničili državo, pa ne kot državo, kot nacijo, uničili bomo lepoto te države, ki jo danes cenijo prav v celem svetu praktično. Meni je zelo veseli, ko je predsednik vlade, gospod Golob, napovedal ob
začetku Tour de France leta 2029, ko je dal izjavo za javnost, da želi tudi s tem, kar je izjemno plemenito, in mu čestitam za takšen korak, ne, želi tudi s tem pokazati lepote Slovenije, lepote slovenskega podeželja in tako naprej. Ampak slovensko podeželje ni samo po sebi takšno. Slovensko podeželje je lepo zaradi kmetov, ki tam delajo, ki, ne smemo pozabiti, smo verjetno država z največ gorskimi kmetijami v celotni Evropski uniji, glede na deleže, če pogledamo majhno Slovenijo, ne po absolutnih številkah, ampak po deležih pa vendarle. Torej, te gorske kmetije, ki resnično garajo na teh kmetijah, ki jim je mar za vsako ped obdelane zemlje in tako naprej, za vsako žival, ki jo tem redijo, to so tiste kmetije, ki nam ohranjajo to lepoto naše države in samo s tem bomo imeli mi Slovenijo lepo, obdelano, tudi poseljeno, če smo zelo iskreni, ker vendarle podeželje je tisto, ki poseljuje tudi ta prostor in kmetstvo na tem podeželskem prostoru je tisto, ki skrbi, da imamo resnično naše podeželje tudi ne nazadnje poseljeno. Doktor Jože Podgoršek, ko sem omenil zavezništvo, mi je prišlo na misel to, da so imeli tiskovno konferenco, na kateri so predstavili zahteve do kmetijskega ministrstva oziroma oblasti na tem področju. Potem pa se je zgodil tisti drugi sestanek, kjer so bile pravzaprav te zahteve zapisane kot cilji. Prižgala se je rdeča luč, kdo torej postavlja cilje. Ampak, če greva naprej, prej ste rekli, moramo kmetijstvo predstaviti iz tega pozitivnega vidika. Ampak za ta pozitivni vidik je temelj to, da kmetijstvo zasluži, da lahko preživi, recimo, kmetijska družina. In se mi zdi, da se tukaj lomijo kopja in mladi prevzemniki se začnejo ukvarjati z vprašanjem, kako naprej, takrat, ko vidijo, da ni dovolj dohodkov in da so spremembe, ki se obetajo take, da bo dohodkov še manj. Ob vsem tem pa potem pridemo, se mi zdi, do tistega osrednjega vprašanja pomena močne zbornice. Zbornica, ki bo lahko recimo tudi to vizijo 2040 postavila skupaj s politiko, potem bodo pa prišle zdraven še druge nevladne organizacije in bo javna razprava in tako naprej. Ampak zdaj se dogaja pravzaprav drugače. Vsi skupaj ste postavljeni v vlogo, da pravzaprav to vizijo postavljate in vizija bo izgubila na kmetijskem področju. Ja, res je. Tega nas je res strah. Moram biti odkrit, kajti po vseh, tudi sam sem na prvi delavnici, v dvodnevni delavnici ob zaključku opozoril ravno na to. Še enkrat ponavljam, prav je, da slišimo, kako nas drugi vidijo, prav je, da slišimo, kako nas tudi drugi ocenjujejo, kje smo dobri, kje nismo dobri, kako bi bilo po njihovem mnenju bolje in tako naprej. Ampak drugo dejstvo pa je, da je prav, da se o viziji pogovarjamo tudi, da vizijo obtežimo, dolgoročno strategijo obtežimo tudi tisti, ki od te strategije živimo, ki jo delamo, ki jo vsakodnevno izpolnjujemo. Torej, ne moramo narediti vizije zgolj na podlagi informacij tistih, ki nam govorijo, ki mislijo, kako bi morali drugi delati. Ne? Jaz sem že večkrat rekel tudi na teh delavnicah, prosim, vzemite kmetijo v najem ali jo kupite in pokažite, da se z vašo vizijo da preživeti. To je res naša prošnja. Ne zgolj govoriti, kako moramo mi delati. Kajti na koncu mi vemo, da hrana v Sloveniji oziroma v Evropi, če jo primerjamo, se sicer malo vračam izven konteksta same Evropske unije oziroma odhajam ali izven konteksta, ampak da bomo vseeno razumeli, kaj pomenijo ti visoki standardi dobrobiti živali, tudi standardi z vidika samega okolja. Ocenjujemo, da Evropa zaradi svojih visokih standardov, zelenega prehoda, dobrobiti živali in tako naprej, postaja na področju hrane enostavno predraga v tem svetovnem merilu. Ko odpiramo vrata Mercosurju, moramo pretehtati tudi ta finančni vidik, torej državam Južne Amerike. Ne? Zakaj ta finančni vidik? Zato, ker vemo, da bo kilogram mesa v Sloveniji, v Evropi, zagotovo za okoli 2 evra na kilogram dražji, kot pa v tisto meso, ki bo prišlo iz drugih držav,
ki delajo s bistveno nižjimi standardi, ki lahko uporabljajo antibiotike, hormone in tako naprej v svojih rejah, kar je v Evropi že zdavnaj prepovedano. Pustimo antibiotike, za zdravljenje živali, hormone v Evropi ne smemo uporabljati v živinoreji in tako naprej, kar pa je v teh državah Južne Amerike in po svetu seveda dovoljeno in zato so tam prirasti bistveno večji, zato je tam ekonomičnost same reje drugačna, kot je to v Evropi. Ne nazadnje za pol Slovenije ali celo za celo Slovenijo na leto požgejo pragozdov in postavljajo nova kmetijska zemljišča, tam pridelujejo sojo, kavo, kakav in pasejo živali in tako naprej. In v takih pogojih mi absolutno ne moremo biti konkurenčni. In je prav, da imamo tudi ta vidik pred sabo, ko se pogovarjamo ne nazadnje o lepoti kmetijstva in tudi o cenovni uspešnosti. In vkolikor naši potrošniki ali pa ti nevladniki ne bodo svojih zahtev udejanjali svojim nakupnim odločanjem, torej ko bodo tisti trenutek, ko bodo v trgovini v voziček nakladali prehranske izdelke, vkolikor bodo še vedno posegali po najcenejši hrani, ne pa po hrani boljše kvalitete, z manjšim okoljskim odtisom in hrani z višjim standardom dobrobiti živali, ki pa bo dražja, potem smo povsem zgrešili pot razvoja slovenskega in evropskega kmetijstva. Torej, razumem visoke standarde, ki se pričakujejo od nas, ampak mi pa pričakujemo povratno, da bodo ti, ki nam te standarde postavljajo, da bodo to nagrajevali svojim nakupnim odločanjem. Torej, tukaj je pot zelo jasna. Vkolikor tega ne bo, in v Sloveniji tega ni, ker ti slovenski potrošnik je še vedno predvsem cenovno občutljiv, se odločajo predvsem na podlagi cene. Torej, dokler imamo mi takšno nakupno moč na eni strani ali pa tudi nakupne navade, toliko časa mi z našimi višjimi standardi ne bomo preživeli na področju kmetijstva. Mi s takšnimi visokimi standardi uničujemo slovensko kmetijstvo, kar vedno poudarjamo. In eno od ukrepov, ki se je v to vizijo sedaj zapisal, je tudi konec verig, torej vezane reje pri govedoreji. Jaz sem prepričan, da večina teh živali, zlasti na gorskih ribovskih območjih, je bolj kot ne celo leto na paši, razen v zimskem obdobju jih pripeljejo v tiste hleve, ki so tam, takšni kot so, in jih verjetno tudi prevežejo. Mrsikakšno kravco, mrsikakšnega bika pač čez zimo prevežejo. Ampak ta krava, ta bikec, ta teliček ima tam ime, z njim se res skrbno ravnajo tisti kmetje, jih imajo res radi, pa čeprav vemo, zakaj jih redijo na koncu. Zato, da ga bodo prodali, da bo šlo v neko mesno industrijo in tako naprej. Ampak do tega trenutka jih imajo ljudje res radi in res lepo skrbijo za njih. In zato nas neki takšni pretirani ukrepi resnično skrbijo. Ne smemo pozabiti, da če pogledamo statistiko, več kot 80% kmetij, ki redi živali, ima na kmetiji manj kot 10 glav velike živine, torej GVŽ, a ne preračunano tudi pri ovcah in ostalih rejnih živali. Torej, mi imamo izrazito razpršeno živinorejo. In če bomo posegli na to izrazito razpršeno živinorejo, mi bomo resno posegli v samooskrbo pri, lahko rečemo v tem trenutku, najboljšem delu slovenskega kmetijstva, mleko in meso. In to je tisto, kar je res zaskrbljujoče. Torej, ne da bi skrbeli, da ohranimo tam, kjer smo dobri, pa dvignili tisto, kjer smo slabi, ne, mi želimo tisto, kjer smo dobri, povsem uničiti, na drugi strani bomo pa težko dvignili tam, kjer smo slabi, kajti pšenice na gorskem območju pač ne bomo pridelovali, ker je nemogoče. Torej, ni tako enostavno reči, bomo imeli pa zdaj na ravninah, bomo pa v Sloveniji pridelovali predvsem hrano rastlinskega izvora. Lepo, super, fajn, ampak kdo bo šel veliko planino popast? To je zelo jasno vprašanje. Tam velika planina bo lepa samo toliko časa, dokler se bodo tam gor pasle travojede pašne živali. Ko bo tega konec, se bo velika planina zarasla. In če to preselimo na ostale dele Slovenije, bo verjetno še marsikje temu tako. Kako torej doseči enotno, homogeno zbornično sestavo, pravzaprav, da se ljudje med seboj ne bodo napadali po kmetijskih panogah, da ne bomo imeli takega slučaja, kot imamo zdaj, ko so ekološki kmetje in biodinamični pravzaprav šli na drugo stran in nekako vidijo plen v tej vojni, tako da bodo oni profitirali. Ja, to je vedno vprašanje, tu se z vami strinjam, kako doseči enotno zbornico. Jaz ponavljam, da sem izjemno vesel, da nam je v tem letu uspelo
povezati kar veliko število stanovskih nevladnih organizacij. Lahko rečem, da na koncu smo pošiljali vse dopise, pripombe na zakonodajo, če hoče tudi zahteve in tako naprej, praviloma s podpisi 11 kmečkih nevladnih organizacij. To je bil velik napredek. Sam lahko rečem, da če bi imel v času mojega ministrovanja takega sogovornika na drugi strani, bi bilo pol dela že narejenega. Mi na zbornici, večinoma smo se dobili na zbornici, vse te nevladne organizacije, smo verjetno več časa porabili, da smo se med sabo uskladili, kot potem, ko smo se usklajevali z ministrstvom. In to je tisto bogatstvo, ki smo ga naredili, to je tisto pomembno delo, da smo se mi med sabo uskladili. To je, kot pravim, če bi bil jaz minister, oziroma če bi bilo to tako takrat, ko sem bil sam minister, bi bil vesel, pa še za kakšno kavo bi dal, da se lahko nevladne organizacije usedejo v miru, pomenijo, povejo, kaj bi radi, uskladijo stališče in se potem o tem pogovarjamo, ker je potem bistveno lažje. Ponavljam, ko smo delali strateški načrt, smo imeli nekatere diametralno nasprotujoča si mnenja. Povsem levo, desno, ni bilo vmesne poti. In to so ti koraki, ki so izjemno pomembni. Res pa je, da pa, kot kaže, se vseeno nekatere kmečke nevladne organizacije, pa iščejo svoj del kruha, svoj del iztržka, svojo pogačo v teh pogajanjih z ministrstvom in mi lahko to razumemo kot njihova legitimna pravica, zato to ne posegamo, niti tega ne osporavamo, ni pa to dobro za bodoči razvoj. Tudi sam osebno menim, da je prav, da razvijamo tudi ekološko kmetijstvo v Sloveniji. In je prav, da imajo kmetije to priložnost, da iščejo nenazadnje tudi svojo priložnost preko ekološkega kmetijstva. Ampak na drugi strani pa je tudi prav, da bi večje število ekoloških proizvodov prišlo potem tudi na police, nenazadnje tudi v javne prehranske obrate. Mi imamo v uredbi o zelenem javnem naročanju celo napisano zahtevo za 15% hrane ekološkega, torej ekološke pridelave v javnih prehranskih obratih, a na koncu ugotovimo, da je to predvsem uvožena hrana, ker v Sloveniji nimamo dovolj. Pa ne zato, ker pa imamo po površinah bi morda celo lahko dosegli to količino, ampak ekološke kmetije so v tem trenutku predvsem te res gorske, hribovske, na težjih pridelovalnih pogojih, kjer jih v veliki meri prideluje hrano bolj kot ne za svojo družino, morda za svoje prijatelje tam in to prodajo na tem čisto lokalnem delu, kar ni nič narobe, mimogrede. Tudi to je pomemben doprinos k prehranski varnosti in suverenosti. Ampak želeli bi pa tudi ta razvoj takšnih kmetij, vedno ponavljamo in bom tudi tokrat izpostavil eno takšno kmetijo, kot je kmetija Černelič, izjemno uspešna, ogromne količine svojih produktov proda tudi na tržnici, zelenjavo, potem tudi živinorejska kmetija, seveda, ker jo rabi zaradi krogotoka samih hranil in tako naprej. Torej, izjemno dobra kmetija in take bi si želeli v slovenskem prostoru. Seveda, zdaj, ko se bo pa tudi, ko govorimo o finančnih spodbudah in nenazadnje tudi Evropa ima zelo visoke cilje glede ekološkega kmetijstva in bo verjetno tudi usmerjala vedno več sredstev v ta namen, je pa legitimno, da pa nevladne organizacije z tega področja v tem delu iščejo svoj del pogače. Je pa res, da ekološko kmetijstvo je ekološko kmetijstvo, kjer nujno potrebujemo živinorejo. Torej, brez živinoreje ekološkega kmetijstva ni. Nenazadnje tudi, ko smo brali podnebno poročilo za Republiko Slovenijo, torej za leto 2024, je tam, ko govorimo o prehrani, o neto presežkih posameznih hranil, zelo jasno napisano, da je verjetno dolgoročno zelo pomembno zaradi krogotoka hranil, da kmetije ohranjajo živinorejo. In to je pisano na povprečno slovensko kmetijo. Tako je, to je pisano na našo strukturo kmetij in nenazadnje tudi v teh globalnih zgodbah, ki jih sedaj spremljamo, vojne, embargi in tako naprej, ko bomo imeli, kot kaže v Evropi, težavo z gnojili, tudi sedaj se že kaže, verjetno bo cena gnojil ponovno bistveno narasla, zaradi, lahko rečemo, evropske inovativnosti, kajti prepovedujemo uvoze komponent za proizvodno gnojil. Torej, zaradi tega dela bo zagotovo živinoreja še kako pomembna. Torej, zagotovo to paktiranje ne pomeni, da si tudi ekološki kmetije želijo konec živinoreje, ampak verjetno paktiranje z vidika
pozornosti in pa tudi sredstev, ki naj bi se za to ekološko kmetijstvo namenilo. Ja, na področju živinoreje se pač odpira veliko vprašanj. Recimo zanimiva je zgodba z Bavarske, kjer so pravzaprav mlekarne pritisnile na te gorske kmetije, ki ne morejo širiti hlevov, da ukinejo vezano rejo. To pomeni propad in ta propad se že dogaja. Vemo, da je zelo napeto. Ne vem, kako se bo zadeva odvila pri nas. Verjamem, da takrat bo prišlo tudi pri nas do protestov. Ampak dr. Jože Podgoršek, proteste je za 18. december napovedala Kopa in Kožeka v Bruslju. Že cel november so protestirali francoski kmetje, zelo vroče je v Angliji, na Irskem. Kako vi vidite napoved tega protesta? Bomo prisotni tudi Slovenci? Ja, zagotovo. Ta protest je uperjen predvsem proti sporazumu z Mercosur, torej državami Južne Amerike, kjer se, to je prav, da povemo, hrana prideluje pod povsem drugačnimi standardi, kot je to v Evropi. Hrana je tam je dovoljenih bistveno več sredstev za varstvo rastlin. Lahko rečemo, da v Evropi po naših podatkih ni dovoljenih 50%, več kot 50% aktivnih snovi, ki se uporabljajo v tistih državah, odkoder bi sedaj mi dobivali hrano sem. Ravno tako je tam čez lužo, v državah Južne Amerike, bistveno večja raba antibiotikov, hormonov, kot smo dejali. Res, da vsakdo trdi, da hrana, ki bo prišla v Evropo, ne bo smela imeti ostankov in tako naprej. To je res. Tudi mi sami poznamo, kako je pri kumaricah. Tudi mi sami lahko zagotovimo, da ne bomo imeli ostankov, če tudi bi uporabljali vsa ta sredstva, ki jih v državah Južne Amerike uporabljajo. Če upoštevaš prakse, karence in tako naprej, potem načeloma ostankov v hrani ni. Ampak že to, da se lahko uporabljajo nekatera sredstva, ki so rakotvorna, torej mutagena in tako naprej, ki bistveno lahko spreminjajo tudi populacije, ne nazadnje, če tudi ne pri ljudeh, v naravnem okolju pa ja. Kajti v vsakem primeru ti ostanki pa gredo v naravno okolje in prihaja v naravi do različnih mutacij, tudi nezaželenih. Torej, že ta vidik je zelo problematičen. Torej, en od ciljev teh protestov 18. decembra bo zagotovo poskušati še enkrat prepričati Evropsko unijo, naj ne delamo tega sporazuma na škodo kmetijstva. Lahko naredimo sporazum, kjer ga Evropa zagotovo potrebuje zaradi avtomobilske industrije ali pa industrije na splošno, ga potrebuje, ampak potem naredimo sporazum, ki ne bo v škodo kmetijstvu. To je tudi naša zahteva, za katero ves čas ponavljamo in razlagamo in prosimo in z dopisi in sestanki na ministrstvu, pri predsedniku vlade in še kje. No, drug velik pritisk pa bo se izvajal tudi na Evropsko komisijo zaradi novega večletnega finančnega okvirja, kjer pa je tukaj, lahko rečemo, glede na predlog, ki ga je komisija zdaj pripravila, kmetijstvo daleč največji poraženec novega finančnega okvirja. Se bo borilo s kohezijo. Kaj to pomeni v slovenskem? Ne samo s kohezijo. Prvič, poraženec bo zato, ker se za kmetijstvo namenja sedaj v tem evropskem proračunu zgolj okoli 15% sredstev. V tem programskem obdobju jih je še okoli 35-34% vseh celotnega evropskega proračuna namenjenega kmetijstvu. Nekdaj je bilo pa celo 70% celotnega evropskega proračuna namenjenega kmetijstvu. Torej o tem sedaj govorimo. Še več, pravilno ugotavljate, mi se bomo morali v Sloveniji za ta sredstva boriti še s kohezijo. Verjetno v nekaterih državah, kjer je kmetijstvo, tudi če pogledamo sosednjo Avstrijo, na povsem drugačnem nivoju. Tam kmetje cenijo, so spoštovani, vejo, zakaj jih potrebujejo, tudi pač v nekaterih državah so tudi zelo lokalno usmerjeni kupci, kupujejo predvsem domače, lokalno. Torej v teh državah sem prepričan, da bo kmetijstvo lahko tudi iz tega skupnega budžeta, skupne vreče, iz skupnega stebra lahko dobilo pomemben delež. Predstavljamo si to v Republiki Sloveniji, kjer je kmet še vedno žaljivka, kjer, kot kaže, kmeta sploh več ne potrebujemo, kjer ne potrebujemo živinoreje, kjer ne potrebujemo ničesar, kjer bomo vse lahko pripeljali z nekje drugje. Torej, zakaj bi potem namenjali iz te vreče denar za kmetijstvo? Torej, ne samo, da se bomo kmetje med sabo ponovno prepirali za ta sredstva, sedaj bomo imeli na drugi strani še župane in še koga, kjer se bo
morali skupaj usklajevati za prihodnost, ne, tako Slovenije kot tudi kmetijstva. In tukaj sem prepričan, da bo Slovenija en velik poraženec. Razen, če bo takrat, ko se bodo ta sredstva delila na vladi, ali pa če bo vlada res takšna, ki bo razumela tudi pomen slovenskega kmetijstva. V tem primeru lahko veje kanček optimizma, da bomo vendarle znali iz te skupne vreče pridobiti dovolj sredstev. Sicer se nam piše zelo, zelo slabo. Poglejte, tisti dan, ko bodo protesti, že naslednji dan naj bi von der Leyenova odletela v Južno Ameriko podpisati sporazum, potem bodo morali parlamenti vseh držav pravzaprav ta sporazum ratificirati. Zveza slovenske podeželske mladine upa, da slovenski parlament tega ne bo storil. Kaj bo drugot, verjetno v Franciji bo tudi težko, pa na Poljskem, drugot pa skoraj verjetno bo šlo skozi, ker gospodarstvo upa na ta sporazum. Kaj se lahko zgodi? Nisem odgovoril na vprašanje, če bomo Slovenci takrat tudi v Bruslu. Seveda bomo. Po mojih informacijah celo s kakšnim traktorjem, ki se bo peljal iz Slovenije proti Bruslu. Sicer to ni čist namen, tudi mi bomo na zbornici organizirali, kot kaže, celo avtobus, zato da pripeljemo tja neko število ljudi, da smo tudi slovenski kmetje prisotni ob tem vseevropskem protestu. Takrat se v Bruslu pričakuje po nekaterih ocenah kope kožeke morda tudi 15-20 tisoč kmetov, torej to bo resnično velik protest vseevropskih kmetov. Ne izključujemo možnosti takrat tudi slovenske podpore v Republiki Sloveniji. Torej 18. december bo verjetno tudi kakšen protest tudi v tem slovenskem prostoru, ampak tukaj podrobnosti še pustimo. Zagotovo bomo pa v podporo tem evropskim kmetom organizirali tudi odhod proti Bruslu, zato da resnično lahko podpremo te ambicije. Ja, kaj bo po Sloveniji se zgodilo? Ne? Če pogledamo zdaj pa res širši kontekst tega sporazuma, ne, z državami Južne Amerike, ja, tudi slovensko gospodarstvo je kar odvisno nenazadnje od razvoja ali pa od stanja avtomobilske industrije v Evropi. In je z tega zornega kota, če pogledamo samo gospodarski vidik, sporazum je pomemben za nenazadnje tudi blaginjo v Republiki Slovenije, ne? Ker imamo kar veliko te sporedne industrije, ki dobavljajo materijale avtomobilske industriji in boj, da smo celo dobri ali pa med boljšimi v Evropi, kar pomeni, da je to pomemben del kruha, ki ga imamo tudi v slovenskem prostoru. Zato je ta odločitev vedno težka, o kateri se zdaj pogovarjamo, tudi v Slovenskem državnem zboru. Mi smo tudi predlagali, nenazadnje tudi ministru za gospodarstvo. Razumemo, morda bomo celo preglasovani, morda kakorkoli že. Ampak dajmo potem poiskati v tem sporazumu tiste ukrepe, ki bodo bistveno preprečili poslabševanje kmetijstva v celotni Evropski uniji, oziroma da bodo tisti, ki bodo kovali največje dobičke od tega Mercosurja, prispevali del tega za to, da ostane evropsko kmetijstvo tudi v bodoče živo. Torej, ta odločitev, jaz verjamem, da je tudi za državni zbor in tudi za vlado izjemno težka. Na eni strani imamo izrazito pozitivne učinke, na kmetijstvu imamo izrazito negativne učinke. Torej, ta Mercosur, kakorkoli se že o njem pogovarjamo 25 let, se mi zdi, da se pa vendarle premalo pogovarjamo v teh panogah. Torej, danes sicer Evropska komisija pravi, da je kar nekaj varovalk v tem sporazumu, tako po kvotah, kot po kvalitetnih standardih in pridelovalnih standardih in tako naprej. Ampak vendarle, Južna Amerika je daleč, vse dokumente, ki bodo sledili pošiljkam iz Južne Amerike, ko govorimo o hrani proti Evropi, bo podpisala njihova, bomo rekli, uprava za varno hrano, kot imamo to v Sloveniji, ne? In verjetno bo treba tukaj si marsikdaj zaupati. Ali bo temu res tako ali ne, je tukaj drugo vprašanje. Poznamo afere iz preteklosti, zato so dvomi lahko zelo veliki. Leta 2016 tam nekje je bilo eno brazilsko meso v eni od največjih brazilskih klavnic, ki izvaža ne samo na vzhod, tudi v Evropo to meso,
je bila ugotovljena res velika afera, da je bilo praktično meso, ki je bilo že za odpis pokvarjeno, ne, so ga s kemičnimi sredstvi popravili do tega, da so popravili okus, barvo in vonj. Torej, in so ga spravili nazaj v verigo. Ne. In takrat se spomnim še, kot tedanji varuh odnosov v prehranski verigi, sem tudi preko naše uprave preverjal, ali je to meso prišlo tudi v Slovenijo. Ja, njihov odgovor je bil zelo jasen. Preko slovenskih vstopnih točk, beri, ali to pomeni Luko Koper oziroma letališče, ne. Če pa prišlo od kje drugje po kamionski poti v Slovenijo, pa ne znam odgovoriti, ker vsakega kamiona pa ne spremljaš več. Ne. Ker ko je vstop v Evropo, je jasen, po Evropi pa ti tokovi tečejo bistveno lažje. Kar pomeni, to so tisti podatki, ki so zaskrbljujoči. Torej, da bo prišlo tudi do potvarjanja nekaterih dokumentov, s katerim bodo dokazovali, da je nekaj tako, kot bi moralo biti, a v bistvu ni. Je meso, ki je povsem drugačno, pridelano morda tudi s hormoni, uničevanje narave in tako naprej. Skratka, malo ne zaupamo tem barijeram, ne, ki jih sedaj Evropska komisija tlači tja noter v ta sporazum. Ne nazadnje pa tudi, če primerjamo malo s slovenskim prostorom, kot kamion ali dva, šlepar ali dva, ne, krompirja iz Francije zrušita slovenski trg s krompirjem, ne, pa je to v primerjavi s celotnim prometom majhna količina, bo verjetno tudi ena ladja mesa iz Južne Amerike, ki bo cenovno drugačna in tako naprej, verjetno rušila vse evropski trg s tem mesom. Nekateri pravijo, saj ne bo prišlo to v Slovenijo. Kaj nas je toliko strah? Sej ni pomembno, lahko pride tudi samo v Nemčijo ali v Francijo, ali ne vem, kam bo to meso prišlo, ampak zgodil se bo vse evropski pritisk na nižanje cen. Poglejmo, kaj se sedaj dogaja na področju prašičereje. V Sloveniji imamo 35% samooskrbo, pa še teh prašičev skoraj da ne morejo rejci prodati. Pa če že prodajo, je pa cena najnižja, mislim, da zadnjih 12 let. Zakaj? Je zato, ker je Kitajska prepovedala uvoze prašičjih izdelkov iz Evrope zaradi afriške prašičje kuge in kar naenkrat je evropski trg dobesedno preplavljen s našimi, sicer v tem primeru evropskimi prašiči. Nič drugače pa ne bo, če bodo ladje mesa prihajale iz držav Južne Amerike, bo kar naenkrat evropski trg preplavljen tudi s temi produkti. In to je tista bojazen, ki je izjemno velika. Če tudi v Slovenijo ne pride, bo nedvomno učinek tudi na slovenskega kmeta. Trgovina je pravzaprav tisti mejnik, potem, ki lahko nekaj naredi na tem področju, ali pa zruši celo področje. Poglejmo, kaj se zdaj dogaja na mlečnem področju. Ne bi o tem, ker nimava časa. Za konec ena taka pozitivna zgodba, ste prej rekli, doktor Jože Podgoršek. Pomislil sem na Aleša Čadeža, inovativnega mladega kmeta 2025, ki je postal konec novembra na Evropskem kongresu kmetov mladih v Bruslju tudi najboljši evropski mladi kmet po tistih kriterijih, ki so jih tam postavili. Zmagal je pravzaprav pri ohranjanju narave oziroma čim manjšem ogljičnem odtisu pri pridelavi zelenjave s tem sistemom, ki ga nekako vaja na svoji kmetiji in izvira z Japonske. To je zgodba, torej to akcijo ste podprli tudi na zbornici, ste soorganizator, verjetno zelo ponosni, vi tudi, ker tudi sam doma pridelujete zelenjavo. Ja, res je. To so ti momenti, o katerih sem tudi prej govoril. Torej, je prav, da smo ponosni na takšne kmete, ki jih imamo, je prav, da tudi te kmete izpostavljamo in ne nazadnje, da izpostavljamo tudi dejstvo, da se še vedno da. Jaz sem bil zelo vesel vseh 6 finalistov na slovenskem izboru za inovativnega mladega kmeta. Vsak je imel neko svojo zgodbo, vsak je imel neko svojo prodornost na trgu in v vsaki kmetiji je žarel ta kanček uspeha, pozitivizma, motiviranosti. In to je tisto, kar rabimo v slovenske kmetijstvo. Torej, takšne kmetije. In tudi sam v marsikatero kmetijo imam priložnost videti, ali kot minister, ali sedaj tudi kot predsednik zbornice. Jaz sem res vesel vseh teh inovativnih zgodb, ki dokazujejo, da se znanjem in s pravim pristopom, predvsem pa z medgeneracijskim sodelovanjem, kar vedno poudarjamo, še vedno najdejo zgodbe, ki so izjemno uspešne.
In ne moramo reči, da se bi te zgodbe kar preslikali na vsako kmetijo. To je zelo težko, ampak kot pravim, še enkrat, znanjem in s pravim pristopom, medgeneracijskim sodelovanjem, 3 generacije na kmetijah, moram reči, so skoraj da mal garant uspeha. Skoraj da mal garant uspeha. Torej, stari starši, obstoječa družina s svojimi otroki, ki bodo nasledili to kmetijo. Torej, takšne kmetije izžarevajo nek čist drugačen odnos. In to je tisto, zaradi katerega vedno rečemo, še vedno se splača boriti, še vedno se bomo borili tudi kot zbornica in še vedno bomo takšne primere izpostavljali kot primere dobrih praks. Drži. Tudi sam sem bil poleg v Bruslu ob tej, lahko rečem, dvojni zmagi. Zmagali smo na 2, dobili 2 nagradi od 4, če lahko tako rečem. Gospod Čadež je dobil nagrado za najbolj trajnostno energetsko učinkovit projekt in pa tudi glavno nagrado za najevropskega kmeta. Verjemite mi, da nam je igralo srce po slovensko. Res smo bili ponosni na ta dosežek. Nekajkrat sem že doživel kaj takšnega, tudi kot minister smo imeli takrat najboljše oljčno olje severne poloble, sem šel tudi zaradi covida in tako naprej vseh omejitev, sem sam prejel nagrado v Parizu in jo prenesel potem temu našemu slovenskemu oljkarju. To so trenutki, ko ti res zaigra srce, ko si ponosen, da si Slovenec, da prihajaš iz te delovne države, ko smo vendarle kmetstvo je navajeno delati, trpeti, razvijati svoje znanje, svoje ideje in tako naprej. In ta gospod Aleš Čadež je zagotovo eno od takšnih. Pozna se mu, da je tudi športnik, kjer je delo in vztrajnost že v genih, se mi zdi, zapisano pri njemu in to prenaša na kmetijstvo. In to je to, kar rabimo. Torej, ponosni smo bili na njega in smo še vedno. In na teh zmagah bomo gradili tudi promocijo slovenskega kmetijstva. Torej, da se, še vedno se da, to je ekološki kmet, pridelovalec zelenjave, iz, tako rečemo, škofjeloških hribov doma, in dokazuje, da je trud tisti garant, ki vleče naprej. In kot sem dejal, tudi njegova kmetija je praktično 3-generacijska. Ima že lepo družinico z majhnimi otroki. Vem, da pa tudi starši pomagajo njegovi pri prodaji na tržnici in še kje. Torej, to je to, kar sem prej povedal. Večgeneracijska družina je zagotovo en od pomembnih garant. In tudi zato smo se borili kot kmečke organizacije, dajmo v zakonu opredeliti tudi družinsko kmetijo. Nastavek končno je v zakonu o kmetijstvu. Naš pa še veliko čaka, da bomo za to družinsko kmetijo znali tudi preko ukrepov skupne kmetijske politike poskrbeti, da jim bo lažje pri tem svojem delu. Ampak nastavek pa smo uspeli uriniti. No, to je ena takšnih pozitivnih zgodb, ki smo jih uspeli uriniti v zakonodajo, da nam govorili, smo samo slabe omaknili. Tudi družinsko kmetijo smo zapisali v ta zakon o kmetijstvu. Lahko rečem končno, ker po toliko letih, odkar imamo samostojno Slovenijo, se to ni zgodilo in bi to moralo že zdavnaj biti zapisano. Drži. Ampak ko je pred mesecem dni gospod Aleš sedel na tem vašem stolu, je tudi jasno povedal, da je treba biti zelo previden z zakonodajo. Tudi s primerom delovanja njegove kmetije za poslovanjem, ki si ga ne morejo privoščiti, in je povedal, zakaj bazirajo družinsko, zato da lahko kmetija gre naprej. To pa je tisto, kar mora storiti pravzaprav politika, za kar pa morate politiko pravzaprav preganjati na Kmetijsko-gozdarski zbornici, na sindikatu kmetov in tako naprej. Čim več uspehov. Ampak dovolite mi samo eno misel, a ni žalostno, da moramo politiko preganjati, nevladne organizacije? Ja, človek bi drugače pričakoval. V končni fazi bi morali imeti vsi isti cilj, tako na ministrstvu kot nevladne organizacije. Poiščimo načine za to, da bo slovenskemu kmetu lažje. In to, da moramo ves čas preganjati nekoga, da išče rešitve, to moram reči včasih že prav. Če tudi samega sebe pogledam, se vedno znova sprašujem, pa kako nekdo tega ne razume, da želimo slovenskemu kmetijstvu samo dobro? Kako nekoga drugega, ki ga prepričuješ, recimo v tem trenutku na ministrstvu, zakaj je potrebno toliko truda za prepričevanje nekaj tako osnovnega, kot je, da v zakonodaji iščemo rešitve, izboljšave za slovenskega kmeta, da bi mu bilo lažje. Še enkrat ponavljam,
nismo proti tudi pobiranju davkov, nismo proti tudi vsem tem ukrepom, seveda se mora država živeti, vse nam je vsem jasno, ampak dajmo narediti na način, da nam bo lažje. Jaz sem zelo vesel, da smo vsaj v zakonu o kmetijstvu uspeli ohraniti kljub temu, da je bilo tudi veliko političnega nasprotovanja zdaj pri sprejemanju tega zakona, to tako imenovano dopolnilno delo, torej tisto sezonsko delo, ki ga kmetije imajo. Nekateri so želeli še to spraviti v povsem običajen delovnopravni proces. Kako nekdo, ki rabi samo morda 2 meseca človeka na kmetiji za pomoč pri sezonskih delih, pa ne bo to hmelj, sadjarstvo, zelenjava in tako naprej, bi moral imeti zaposlenega čez celo leto. Ne gre, enostavno ne gre in včasih res ne razumem te politike, zakaj otežujemo tam, kjer res ni potrebno. Dajmo iskati rešitve in upam, da bodo prišli tudi časi, ko bo to lažje, ko bomo vsi vendarle govorili v isti rok. Verjamem, da je na drugi strani, to pa tudi kot bivši minister lahko rečem, da so nekatere ideje, ne da so ideje preambiciozne, je prav, da smo ambiciozni, ampak da naša naloga ministrstva in nevladnih organizacij mora biti pa ta, da pogledamo, kako te ambiciozne ideje udejanjiti v zakonodaji, ki jo bomo lahko izvrševali, kontrolirali in na koncu, ki bo pomagala ne nazadnje tudi slovenskemu kmetu. Ne, mi pa v tem trenutku niti do tega ne pridemo, da bi se začeli pogovarjati, kako bi kaj naredili. Ker mi že a priori ne. Pridemo pred zid, čez katerega, moram reči, vseh 11 kmečkih nevladnih organizacij, pa so to verjetno te največje stanovske organizacije, kot je zbornica, sindikat, zadružna zveza, mladi, kmečke žene, gorski kmetje, rejci drobnice in tako naprej, čebelarska zveza, ne bom našteval, zveza lastnikov gozdov, ne bom še na gozdarski del pozabil. Torej, vsi ti, ko se pogovarjamo, na koncu naletimo na isti zid. Tega jaz ne razumem, ker odpirati zakonodajo, kot se je sedaj odprla, 6 zakonov naenkrat, to je bila idealna priložnost za to, da bi v to zakonodajo vnesli marsikaj tega, kar predlagamo, kar se stanovske organizacije, moram reči, že leta pogovarjajo. Tudi sam, ko sem bil minister, sem dobil kakšno pobudo na mizo, ampak ko ti zgolj dopolnjuješ en zakon, je to zelo težko. Ne? Sedaj je bilo pa cela kmetijska zakonodaja se je postavila na novo. In bi bilo to je bila takšna priložnost, in ne vem, če bomo še kdaj imeli. Verjetno, zagotovo je bomo še kdaj imeli, ampak to je bila res priložnost, da bi v to zakonodajo vnesli vse te ambicije, ki smo jih imeli. Ne? Ampak verjetno je na koncu zmanjkalo časa, ne? Če bi ministrstvo 1 leto prej pričelo komunicirati o izhodiščih zakonodaje, ne na način, kot vedno rečem, saj smo imeli enkrat v januarju predstavitev izhodišč nove zakonodaje, ampak to je bilo tako v knjigi, kazalo vsebine, nisi pa vedel, kaj bo pisalo po nekem poglavju. Ne? Spreminjali bomo to, kako pa, to pa še ne bo, to pa še ne smemo povedati, boste izvedeli, ko bo na e-demokraciji. Če bi se mi 1 leto ukvarjali s to zakonodajo, sem prepričan, da bi še vedno, samo prej bi bilo potrebno začeti komunicirati o tej zakonodaji, bi tudi v tej vladi lahko to zakonodajo pripeljali do konca, ki bi bila bistveno bolj ambiciozna. Ta zakonodaja bi morala biti, ker priložnost je bila res velika. No, in jaz sem prepričan, da dolgo časa ne bo takšne priložnosti, ko imaš ti kar naenkrat vse odprto, kar naenkrat vso zakonodajo na mizi, ko jo pišeš na novo in samo še malo davčne zakonodaje bi morali spremeniti, pa bi tudi te ambicije, ko smo rekli, o pavšalnih obdavčitvah prve stopnje predelave lahko vnesli tudi v to zakonodajo. Torej, to res obžalujemo, to zamujeno priložnost, ki je bila v tem trenutku, ampak kot rečeno, nismo prebili, pa vredno tudi štrajkov ne bi prebili tega, ker hotenja ni bilo, enostavno ni bilo hotenja. Doktor Jože Podgoršek, pred nami so prazniki, Miklavž bo, Božič, novo leto. Kaj želite članicam in članom Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, pa kmetom in kmeticam? Ja, predvsem verjamem, da so bili dovolj pridni, ali pa da smo bili dovolj pridni, da nam bo tudi sveti Miklavž prinesel kaj lepega. Sicer pa predvsem res mirne, blagoslovljene praznike. Verjamem, da jih bomo znali preživeti tudi v krogu najbližjih, torej se posvetiti tudi družini. Predvsem pa v novem letu si želim predvsem čim manj naravnih ujm, kakšnih bolezni. Letos smo imeli težavo z modrikovostjo jezika. Torej, predvsem želim, da bo leto čim bolj normalno, da nam bo naklonjeno vreme, naklonjeno zdravje in potem sem prepričan, da
se kmetijstvo v Sloveniji ne bo zlomilo, kajti slovenski kmet je trden, starajen in naj takšen ostane tudi v bodoče. Predvsem pa je prav, da čisto na koncu povemo tudi to, oziroma se zahvalimo vsem našim slovenskim kmetom in tudi lastnikom gozdov nenazadnje, ki skrbijo vsakodnevno za to, da imamo, predvsem kmetje, da imamo na mizi hrano, varno, kvalitetno, pridelano v našem domačem okolju, da imamo Slovenijo lepo, obdelano, poseljeno. Tukaj skrbijo tako lastniki gozdov, kot tudi sami kmetje. Torej je prav, da jim rečemo kdaj tudi hvala in tudi kot predsednik zbornice bi se rad zahvalil vsem našim kmetom, ki izvajajo to plemenito delo, pridelujejo hrano, skrbijo za našo domovino in naj tako ostane tudi v bodoče. Hvala za obisk, vse dobro. Hvala tudi vam, vse dobro in blagoslovljeno tudi vam.